Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Detektor. Danes je z nami gost, ki je bil rojen v Guštanju, študiral v Ljubljani, bil raziskovalec in kasneje tudi obratovodja kovačnice v železarni Ravne. Prelom v najbolj prelomnem in zahtevnem obdobju ob osamosvojitvi je postal generalni direktor železarne Ravne. Takrat je železarna Ravna izgubila tržišče v bivši skupni državi in to obdobje je bilo tudi obdobje največjih preizkusov za železarno Ravne in tudi za celotno koroško regijo. Kasnejša poklicna pot ga je peljala po uspešni poti, postal je generalni direktor Slovenskih železarn, potem je bil generalni direktor Palome, direktor strateškega programa Kovinotehne, generalni direktor Jeklotehne, nadalje generalni direktor Lesne Slovengradec, potem generalni direktor TDR Ruše in član pomembnih nadzornih svetov v družbah, no vse zadnje tudi član nadzornega sveta Slovenije graške bolnišnice. Z nami je magister Andrej Kokalj, ki je ob vseh teh obveznostih pa pomembnih vlogah, ki jih je odigral, uspel tudi upraviti, bi rekel, ta akademski naziv, doštudirati in seveda izredna dobrodošlica v naši oddaji in lepo zdrav. Lepo. V bivši skupni državi je bilo samoumevno, da je fabrika oziroma železarna Ravne bila najuspešnejša železarna, kjer se je delalo plemenito jeklo. Bil ste tudi raziskovalec, obratovodja kovačnice, kar sem prej omenil. Zato vas sprašujem, kako ocenjujete dosežke in vlogo raziskovalcev danes in nekoč v vaših časih, kjer je bilo sodelovanje z Metalurškim inštitutom samoumevno? Vloga danes in včeraj, vloga raziskovalcev je vedno ista. Torej, silno pomembna naloga, vloga, ki, torej, a če imaš dober razvoj, ostaneš tako včeraj, tako našo delo nekoč in tako danes. Torej, ta vloga se v ničemu ne spreminja. Mislim, da se vloga raziskovalnega dela in razvoja vsak dan stopnjuje in predstavlja tisto mejo, ali preživiš, ali umreš, ali te ni, ali si zaprt. To je v bistvu najpomembnejša stvar. Vse ti problemi, ki se danes pojavljajo v Sloveniji, kažejo, če vzamemo na nek način tudi problematiko bančnega sistema, kažejo, da te vloge nismo znali opredeliti. Če bi midva se malo še ustavila ravno na tistem delu železarne Ravne, malo bi rekel, tistem izredno ugodnem obdobju, ko je bila železarna Ravna priznana železarna, njen slove se je ponesel kot železarne, kjer se delajo plemenita jekla, takrat je ravno ta del razvoja razvil kar nekaj, bi rekel, teh jekl, ki so bila neka, bi rekel, res, bi rekel, specialnega in to je svet oziroma svetovno tržišče zaznalo in v to tudi ta naziv za železarno, da gre za železarno plemenitih jekl. Od takrat, ali imate kaj zdaj občutek oziroma vpogled, ali se je v tistem obdobju do zdaj na tem področju raziskovanja spremenilo oziroma smo uspeli nadgraditi tista jekla, ki so se takrat dejansko, ki so plod našega znanja v tej železarni? Jaz ne dvomim v to, da razvoj v metalu, torej v železarni, v ostalih delih gre naprej, torej drugače metal ne bi ostal na tržišču, drugače ne bi mogel toliko izvažati, kot danes izvaža. Vendar moramo nekaj razlik vendar opredeliti.
Ravne, železarna Ravne je nekoč imela jugoslovansko tržišče, pomeni, da je imela od zadaj cel kup neke industrije, naprimer kot je to vojaška industrija in podobna zgodba, ki je neposredno vplivala na to, da smo razvijali specialne zlitine in podobne stvari. Metal je danes ostal brez tega. Torej, kamorkoli si šel po svetu, vedno so ti rekli, toliko in toliko procentov moraš imeti domačega tržišča, ki ti na nek način pomaga razvijati. Torej, jaz mislim, da se metal v današnjem trenutku najde v slabših razmerah, kot smo mi imeli, jih imeli nekoč. Torej, mora se znajti na tržišču, nima več tistega puferja, ki mu omogoča lastni razvoj, tako kot je, kot smo ga mi imeli. A ne? In torej, smatram, da so današnji situacije ali pa današnji trendi veliko še težji, kot so bili nekoč. Tu bom jaz navezal vprašanje ravno na to, kar je bilo zdaj omenjeno. V obdobju med 80 in 90 je železarna Ravne bila izredno uspešna organizacija Združenja dela, takrat se je to tako pač poimenovalo. V tem sestavu delovne organizacije je bilo 18 do 21 tozdov, delovne skupnosti skupnih služb, zadeve pa je koordiniral takrat poslovodni odbor. Da je bila v tistem obdobju železarna izredno uspešna, priča tudi podatek, da smo takrat oziroma imeli zaposleni tudi plače relativno visoke in da so bile plače, bi rekel, zaposlenih v železarne ravno 10% nad republiškim povprečjem. Skratka, da je bila železarna v neki ekspanziji, priča tudi to, da smo imeli, bi rekel, kar nekaj dislociranih tozdov, tako so se pripojili Monter, Dravograd, Kovinarstvo Ljubno, Varvarin in tako naprej. Sprašujem pa zaradi tega, ali je možno danes te časovne distance iz tega obdobja tudi kakšne pozitivne poduke vzeti in jih uporabiti kot nek model ali pa saj neko izkušnjo, tudi na kateri bi lahko gradili danes. Vsak čas nosi svoje izzive. Preveliko vračanje v neko preteklost, mislim, da je nam preneslo več slabega kot pa koristnega. Jaz mislim, da se preveliko krat preveč vračamo v te zgodovinske momente, kaj je bilo nekoč, kaj je bilo danes. Jaz mislim, da je danes svet totalno globaliziran. Ta globalizacija prinaša s seboj samo pogled naprej, nikoli pogled nazaj. Spomnim se razmišljanja tik po našim osvoboditvi, pod narekovaje osvoboditvi, ampak torej po samostojni v Sloveniji, ko smo bili nekoč vse direktorje, večina direktorjev velikih firm smo bili povabljeni v razgovor z gostom iz Cuga v Švici in na vsak način smo mu hoteli v glavo ubiti to, da smo mi resnično, Slovenija, mi smo res krasni, mi znamo, mi moramo, mi smo res najboljši, ampak nikakor si ni dal premagati. Na koncu mi je rekel, pogledajte, vsi imajo ljudje okrog sveta, imajo okrogle glave. Torej, vi jih imate, imajo tudi na Tajske, imajo Vietnamo, imajo Afričani. Poglede, kapital je pa ta bežna ptica, ki leti. Tam, kjer je to najbolj ugodno. In vračanje v razmišljanje o tem, kaj je bilo. Namesto, da bi gledal samo, kaj bo jutrišnji dan. Mislim, od razvoja do strategije, do filozofije kam. To je eno zastojnsko delo. Gledanje je samo naprej. Zato, ker vedno in povsod se bo najdli mlajši, boljši, lepši, ki te bodo premagovali. Danes je čas premagovanja. Če ti zaostaneš, drugi ti prehiti, kot v športu. Tule, ne glede na to, da bi bilo dobro zdaj priskočiti že na novejši današnji čas, bi jaz kljub temu še tudi prvo vprašanje, ki je še del zgodovine, ampak ne tiste daljne, ampak kar tiste bližnje. Železarna Ravne je
zaradi posebnega pomena, takrat je bil to TSD, izvajali tudi program namenske proizvodnje za jugoslovansko vojsko. Zaradi tega je imela železarna tudi poseben status, posebne obrambne načrte, ki so se takrat delali, in varnostne načrte, in vsi ti ukrepi so se seveda železarni izvajali zaradi tega, da smo pač izpolnili tiste pogoje, ki so takrat jih od nas zahtevali. Ne. Ob osamosvojitvi in osamosvojitveni vojni je železarna ravno odigrala izredno pomembno vlogo in ravno črpala, bi rekel, način funkcioniranja iz tistih obrambnih načrtev, ki so bili takrat naperjeni proti zunanjemu sovražniku, proti takratnemu agresorju, ki je želel pač preprečiti našo, bi rekel, samostojno pot v samostojno državo. Vi ste takrat imeli izredno pomembno nalogo in vlogo kot generalni direktor železarne ravne, ste bil tudi vodja obrambnih priprav, in tu je bilo potrebno kar precej korajže, da se je takrat zadeva izpostavila, pa da je ves ta velik kolektiv, skoraj 7000 članski, funkcioniral tudi v tistih vojnih razmerah. Pa bi morda ta del malo opisala. Jaz mislim, da sva pri teh stvarih sva oba dva odigrala svojo vlogo. Mislim, da nisva jo odigravala samo takrat, ampak veliko prej, že takrat, ko so je bilo potrebno skriti orožje. Torej, vso orožje v železarne ravne, ki je bilo in še ostalo, smo, vi ste bil zraven, ko smo ga skrili v tisti tunel in ga zazidali, če ne, da vam ga bi vzeli. Res začela se, mogoče bi izpostavil še malo več. Ni samo TSD bil. Celotna železarna je bila vpeta v namenski program in imeli smo posebni status tozdevnega. Mi smo se odločili za vsa ta dejanja, ki smo jih pelali čez noč, in bilo potrebno se odločiti. Vem, da smo imeli pred tem, zaradi takšnih ali drugačnih situacij, cel tedenski štrajk, ni bilo 10 dni, ni minilo, pa smo imeli v bistvu vojno. Treba se, v tisti noči, vem, da je bila ena velika nevihta, vzeli so vse veze, telefonske veze so bile prekinjene med Ravnami in Črno. Ja vem, kako je pomagal inženjer Petovar, da smo spostavili veze med Ravnami in Črnami za radiometerje in za našim štabom, ki smo uspešno aktivirali. Druga stvar je bila, 10 dni je bila vojna, 10 dni je bil štrajk, ja, lahko rečeš, skoraj vojna pred tem. Potrebno je bilo v bistvu preživeti. Potrebno je bilo v bistvu kupce, ki so že trkali na vrata, bote dali kaj ali ne, na nek način servisirati. Za eno lokomotivo in en vagon, ki je ostal na te relacije med Ravnami, med Ravogrado in med Prevali, smo mi torej spostavili v Pliberko začasno skladišče in smo vozili mimo teh dogodkov, ki so se dogajali na Holmico, torej robo v naš material v Pliberk in v tam v svet. Torej, da smo pokrivali celotno zgodbo. Veliko je bilo naredega, od logistike do tistih moralnih podpor, ki je bilo potrebno, vendar, ko je vsega bilo konc, tudi vi to dobro veste, kako je to bilo, nas, ali pa mene, ali pa mogoče tudi vas osebno, nikoli nihče ni poklical na dobeno proslavo teh dogajanj. Ko da so se bali. Še slabše je bilo, da bi kdorkoli rekel ob tistih priznanjih, ki jih je bilo potrebno dajati, da je nekdo kaj več naredil za to državo ali za ta kraj, še manj kaj tega. Vse, človek resnično tega nikoli ne potrebuje, človek je takšen, kakršen je. Moj oče je bil tudi Malgajev borec in majster borec, pa od tega nikoli nič ne imel, ampak je imel pa eno veliko zavest. In jaz tudi imam zavest, da sem pravi trenutek bil na pravem koncu. Po tem turbulentnem dogajanju je seveda železarna dobila neko logično pot. Takrat po osamosvojitvi seveda uradna politika v prvem hipu je bila zelo nenaklonjena, bi rekel, tej umazani industriji v Sloveniji, in seveda med te je spadalo tudi železarstvo. In
tu je bilo potrebno kar precej ene volje, trme in tudi, bi rekel, pripričevanja, da se je v takratni vladi dalo izsiliti na nek način, bi rekel, pa preseči tisto miselnost, da železarstvo v Sloveniji nima perspektive. Vi ste takrat na tem področju odigral izredno pomembno in hvale vredno vlogo, ki na nek način ali pa, če se drugače izrazim, ste na novo postavil temelje te železarne, ki zanes pač funkcionira v takem sestavu. Zelo nerad se vračam nazaj, pa vendar. Časi so bili vse tako turbulentni, kot so današnji, ali še niso bili, še malo hujši. Ni bilo samo kriza v Jugoslaviji, torej kriza v Jugoslaviji je nastajala zaradi posledic v svetu, v Evropi. Bili so trenutki, da praktično nismo imeli, da smo iskali, skoraj bi rekel, z baterijo delovne naloge, kaj naj naredimo. Prave zvidnice so stale v obratih, da so rekli, koliko prihaja, torej takrat so skočili ob stroje, drugače so bile prazne stroje, ni bilo kaj zadati. Torej, tovarna je praktično bila v nek način skoraj prazna. Na drugi strani si imel torej, situacijo z bančnim sistemom, tako kot današnji dan, a ne, iste stvari so se dogajale. S tem, da smo mi imeli D plus 12, torej vsi krediti so bili na devizno klauzulo plus 12%. Torej, tudi če bi zlato delali, ga mi v danem trenutku ne bi mogli te kredite vračevati. Treba je bilo torej, narediti neko sanacijo. Sanacijo treba je se bilo boriti za to, da te železarne obstanejo. Da obstanejo takšne, kakršne so. Pri čemer moram žal se na nek način ozreti na tiste trenutke, ravno Korošci nismo bili v veliko podporo tem sanacijskim dogodkom. Vem, da smo v dveh letih naredili za tistim opevanim BMW-jem, ki je bil velike table, so bile v štrajku na drevesu, BMW so si kupili, smo naredili 270.000 km samo na relacije med Ljubljano in Ravnami. Torej, vsak dan brez avto, torej ni bilo še nove hitre ceste, ni bilo torej, GSM-o in podobnih stvari, kot današnji dan, ko si se enkrat zapeljal skozi Fotlj peč, si bil do Ljubljana odrezan od vsakašnje koli komunikacije in non-stop dokazovati in preprečevati tako domače nas ljudi, da smo sposobni, da lahko preživimo, kot v Ljubljane vse ministre, vse ekonomiste, imeli smo ravno tako, zelo dobre makroekonomiste, ki so non-stop in politike dokazovali, da je to nekaj umazanega, da je to nekaj fuj, da je to treba zapreti. In iste parole, ki današnji dan slišimo, zakaj bi imeli železarne, treba je podreti, začnimo se ukvarjati z zelenim turizmom, od tega bomo preživeli. Torej, nekaj podobnega kot filozofija, ki je tudi današnji dan srečujemo. V tistem obdobju ste iskali seveda nove priložnosti, nove produkte in takrat je bil tudi upravljen nakup licence za Pandurja. Ta zgodba seveda ima potem neko svojo nadaljevanko v osemkolesnik, ki ga nismo na Ravnah uspeli nikoli potem tudi ne delati, niti nismo pridobili, niti nismo bili zbrani strani države in tako naprej. In kako vi danes to ocenjujete, morda res na neki površinski ravni? Odločitev je bila sigurno prava v smer, da je pač treba dati iskati vsako priložnost, kjer lahko ljudi zaposliš. In tudi izkazovalo se v prvi fazi, da je to izredno dobra zadeva. Seveda potem ta nadaljevanka, ki je še tudi danes nedokončana ali pa bo brez epiloga in morda kakšen komentar na to temo. No. V zvezi z Pandurjem, mogoče torej, Pandurjem, par besed. Železarna, torej, ni se šlo, takoj po vseh teh dogodkih, po naših gospoditih, je bilo prva zgodba,
Vkoliko se ne združite zopet nazaj v slovenske železarne, ne boste šli v sanacijo. Torej, ne bomo se šli individualne zgodbe, Ravne sanirati, Sinjice sanirati, Štore sanirati na svoj način, ampak skupaj v enem paketu. Torej, začeli smo se združevati, hoteli ali ne, želeli, Korošci smo vedno za to, da bi bili samostojni, vendar takrat smo se morali. Torej, naenkrat smo imeli dva problema. Imeli smo problem debele pločevine, torej oklepne pločevine Jesenic, ki naenkrat ni imela kaj delati, obrat. In v bistvu naših strojnih delov, torej našega tega vojaškega dela pod narekovanjem, ki tudi na nek način je bil prazen. Na obupno smo iskali, kaj delati. In v tem obupnem iskanju smo z dr. Ocvirkom v bistvu imela strahovite borbe z Tamom iz Maribora, zato ker je tam hotel to početi. Tam je že delal ta naš oklepnik Bo, ne vem koliko. Torej, to so bile velika prepričevanja, velika molodevanja, ne vem koliko potovanj, hoje, prošnj na ministrstvo za obrambo. Spomnim se dogodkov z ministra obrambo, ministrstvo je bilo takrat še v isti palači, kot je danes finančno ministrstvo. Vse to. Torej, jaz sem se vračeval, sem se z morja nazaj, samo zato familijo pelal na morje, se vsedil avto zvečer nazaj, da sem zjutraj lahko bil na ministrstvu zopet za obrambo in zopet prosil, dajte, kupimo to licenco. Torej, če skrajšam. Licenco smo kupili smo jo od Štajerja. Takrat je bilo veliko govora o tem, da vsak dan je avto stoji od gospoda Wolfa v Ravnah, kar na ploščadi in tako naprej. A kvadar, jaz bi rekel, da je v tistem momentu odigral eno zelo pozitivno vlogo, kaj ti vrata, tudi v Štajerju, ti nihče ne odpre, zato ker se ravnča. Odpreti jih ja, tako kot so jih odprli v bistvu ministrstvo za notranje zadeve, kot je takoj po osvoboditvi kupilo 150 Štajer puhov, ne da bi reklo železarne Ravne, vse 15 ton prodajte jekla. Torej, kupco ja, ampak tisti, ki pa hoče nekaj druga narediti, je pa malo težje. Če hitro naprej povem stvari glede tega zgodbe, jaz mislim, da je ta zgodba zelo pozitivna. Ravnčani so osvojili neko tehnologijo in to zelo dobro so osvojili. Vozila so bila dobra. Tisto, kar je pa na nek način grenkoba cele zgodbe, se v meni, vsa tista pripovedovanja, vse tiste naklepne zgodbice, takšne ali drugačne, ki so, nimajo dobene osnove. Žalostna zgodba je pa to, da v tem času, ko je bil Pandur tukaj, ni potekal istočasno razvoj, ki pa jasno stane. Ali je potem, za vsemi temi pretumbacijami, nakupi sistemske tehnike, še ostalo kaj sredstvo za to? Tak oklepnik stane 15 milijonov, najmanj 15 milijonov evrov razvoja dati vanga, da bi lahko naredil eno primerno vozilo. Ne spuščam se v tem, ali je naš Krpan 6x6 boljši od Patrije bil. Testi so pokazali, kateri je bil boljši. Kaj je bilo potem sledilo, kaj ni potem sledilo, je to druga zgodba. Vse, to mislim, da smo čist dovolj pojasnili, bi rekel, tudi ta del. Vi ste potem, bi rekel, svojo poklicno kariero znotraj železarstva nadgradil to, da ste v bistvu dosegel vrhunec, kar je možno, bil ste generalni direktor slovenskih železarn takrat še. In seveda, tudi takrat lahko rečem, da ste dal svoj pečat in to uspešen pečat tudi slovenskim železarnam. Morda bi želel iz tistega obdobja še kaj izpostaviti? Te pečatov je bilo kar veliko. Predvsem je bilo pa ogromno borb za to, da smo vedno znova in znova pridobivali kredite pomoči države, zato, da smo postavili železarne takšne, kakršne so, na neke temelje, zato, da so se lahko jutrišnje lastnine.
ne smemo pozabiti. Nikoli ne smemo pozabiti, da je ta država dala ogromna sredstva v sanacijo slovenskih železarn. Zopet bom rekel, ni dala v sanacijo slovenskih železarn, dala jih je v bančni sistem. Sanirala bančni sistem skozi to. Pa vendar, naenkrat so postale te železarne zanimive za marsikoga. Predvsem so postale zanimive zaradi tega, ker niso imele niti enega lističa hipotek. Torej, bile so čiste. Vsaka taka velika stvar, zanimiva stvar, brez hipotek, to je dobra stvar. In mislim, da smo dosegli to. Hkrati pa pravim, da sem v tistem času preprečil marsikatero čudno lastnine, ki so moje lastniki hoteli narediti. In to je bil tudi tisti vzrok, nihče me ni preganjal, ampak to je bil tisti vzrok, zaradi česa sem zapustil slovenske železarne, kajti nisem prestal na združevanje Ravnštar pod nobenim pogojem. Kasneje po, bi rekel, prenehanju te pomembne funkcije generalnega direktorja slovenskih železarn ste upravilo izredno zopet izpostavljene in pomembne funkcije generalnega direktorja v Palomi, potem v Kovinotehni, Lesni, Slovengradec in kar smo že prej omenjala. In seveda zdaj ob vsem tem lahko ugotovim, da imate ogromno izkušenj, pa bi rekel tudi tistega neposrednega mnenja, kako bi rekel ta naša industrija pa te naše uveljavljene blagovne znamke funkcionirajo. In vprašanje iz tega, kar bi želel od vas, da malo pokomentirama, je ravno to, da danes prevladujoče vlada prepričanje, da kot da ne znamo gospodariti in upravljati svojo lastnino, to mislim državno lastnino v tem trenutku, in da je pač potrebno, da je rešitev edini pravi odgovor na to našo slabo gospodarjenje oziroma slabo gospodarjenje države za svojo lastnino, da se stvari privatizirajo oziroma odprodajo, da se dobijo znani lastniki, ki bojo boljši, kot pa je država. In morda zdaj, bi rekel, ravno iz tega, ker imate ogromno izkušenj, kakšno je to vaše mnenje? Je to tako črno-bela slika, država ne zna gospodariti, pa je potrebno dati to v upravljanje ali pa v lastnino, ali tujcem, ali ne vem, nekem lastnikom, ali je vendar odgovor tudi lahko nekje vmes? Jaz mislim, da nekateri stvari nismo dojeli. Mi smo na nek način, torej, dvignili smo roko za to, da gremo v kapitalizem. Verjetno se absolutno nismo zavedali, kaj to prenaša. Kapitalizem, ja, verjetno neoliberalizem za današnjimi krili tega nismo razumeli. Absolutno se ne gre za to, ali država zna, ali država ne zna. Gre se za to, kdo se vtikuje v to. Kaj pa je država? To je moje osnovno vprašanje. Kdo je država? Mi smo sicer zelo ponižni volivci, pogledajte, zdaj se bo spet ta volivni krog, se obrača, ne, to kolo volitev. Zopet bojo, torej, minile so toliko časa, no dobre, zdaj niso minile vsa leta, zopet bojo prišli politiki iz Ljubljane, podarekvajo, tako kot vedno, recimo jaz sem rekel včasih po 4 letih, zdaj malo prej, kot da pride v živalski vrt. Pogledajo nas, a ne, mi se zberemo, nas pogledajo, pravi, joj, kako okrogle ličke še imate, pa nas potrepljajo, mi smo vsi srečni. In v tistem trenutku se usedejo ponovadi v državni avto in se upeljajo v Ljubljano. Se ne usedejo v svojega, v državnega so se usedili. No in to so naši politiki. In zdaj od teh naših politikov pričakujemo, če jih pogledamo, z koliko izkušnjami. Ponovadi so to makroekonomisti. Kaj pa so makroekonomisti? Makroekonomisti so pa kot naravni zdravilci. Če prime, je fajn, če ne prime, pa če umreš. No in nekaj podobnega se dogaja za nami. Koliko ljudi imamo v teh vladah smo imeli, ki imajo kakršnekoli gospodarske izkušnje? Ali pa drugače povedano, koliko ljudi, to bi bil za mene vhod,
če se lahko politiku, pokaži mi, koliko si zrihtal plač, torej ljudem, da so imeli 15. plačo. Torej, če si saj jih 12, 10, ok, saj nekaj, nekega občutka, nek občutek imaš. Če tega nisi naredil, nimaš nič dobenega občutka. Če si vsakega 15. ti mirno plačo dobil, kot z neba ti je padlo, tako kot se nekateri predstavljajo, ne? Državne plače so takšne, potem tega občutka ne moreš imeti. Potem govoriš nekaj na pamet, tako kot današnji politiki govorijo. Tu na nek način potrjuje tudi tale, bi rekel, gotovito v državi Sloveniji, kot da nas vedno znova presenetijo razne situacije, ko se ukinja neka proizvodnja, pa smo bili priča tule na Koroškem z Preventom, sedaj Mura, ampak bi rekel, ravno te silni makroekonomisti pa tisti vedeži, ki vse vedo, bi rekel, v nekem trenutku vsaj nimajo potem odgovora, alternativnih rešitev ni in zadeva ostane v bistvu tako na neki čistini. In seveda ob vseh teh predpostavkah dejansko potem iščemo rešitev, bi rekel, ker je mi enostavno nimamo pravih odgovorov, pravih, pa ne da ni znanja, ampak očitno tisti, ki imajo vzvode v svojih rokah oblasti in tudi, bi rekel, finančne vzvode posledično, tisti pač enostavno ne predvidijo, da je lahko jutr pa neka regija zaradi izpada neke proizvodnje v popolnem rasulu, skratka oboboža in rečemo, tu zdaj Mura je en tak primer, pa bi morda tudi na to temo kaj rekla, no? Čeprav. Ja. Ravno malo prej, ko sem prišel na to oddajo, gledam, torej 24.com, v bistvu na nek način to poneumljeno stran in piše, Murine delavce bomo prestrukturirali bomo, šli bojo, torej, dobili bi v priložnosti v kovinski, živilski, elektroindustriji, v turizmu in tako naprej. Takrat se meni, se jaz naježi, koža se meni naježi, ko nekaj takšnega prečitam. Poglede, pred, ne bi si zdaj na Muru v tem trenutku, ampak na splošno zgodbo se bi obrnil. Pred leti, pred toliko in toliko leti sem jaz enkrat pripovedoval gospodu ministru za delo, takrat še gospodu Ropo, na kak način so se stvari lotili te zaribanje Avstrijci na preko naše meje. Bilo je vprašanje Beljaka, ki so z vsemi napori so iskali torej neko novo industrijo v prostoru Beljaka. Torej, in nikakor niso uspeli. Kaj so imeli? Imeli so na razpolago vse. Imeli so prostori, infrastrukturne ureditve, to, kar s čimer se mi vedno hvalimo, pa imamo, vsaka vas že ima industrijsko cono, a ne? Vse so imeli. Pa nikakor niso dobili. Pa ni bilo dobenega programa. No, na koncu, glede na to, da je iz Beljaka izhajata dva največja direktorja, torej direktor Siemensa, z koncernom za 170.000 ljudi, in direktor Nestla, so fantje pristopili na pomoč. Ampak prvo vprašanje je bilo, kaj pa imate? Torej, imamo infrastrukturo, to nič ne pomeni. Imate ljudi, ki nekaj znajo. Pa so začeli tudi Avstrijci slati. No in takrat so rekli, Siemens je rekel, poglejte, prvo, kar je potrebno to, da naredili bomo na tej lokaciji šolo. Naredili bomo tehnično šolo. Potem bomo višali, potem bomo šli, bomo naredili torej tisto njihov način univerze in tako naprej in tako naprej. Šele takrat se bo začeli produkti ustvarjati. No in današnji dan je v vsakem tretjem avtomobilu že produkt Siemensa iz te tovarne. Torej, če se zdaj mi vprašamo v Sloveniji, s kakšnim kadrom, z kakšnimi razvojniki, s kakšnimi ljudmi lahko mi gremo v nove projekte. Reči o tem, Murine ljudi bomo prekvalificirali. Kaj boš ti prekvalificiral? V kakšno zahtevno delo boš ti eno bogo
šivilju, ki se je celo življenje mučila, da zna narediti šive, bosove šive, bo šel ti zdaj prestrukturiral v zadnjih letih njenega bivanja tam v nekega kovinskega delavca, ali elektrodelavca, ali turističnega delavca. Poglejte, to so iluzije. Nihče se pa ne vpraša, na kak način pa resno pomagati. Mura je bila na vredu poti, in takrat, ko je bil direktor gospod Sterman. Vredu, pa so rekli ne, pa zopet je prišla ena ideja čudovita, ne, stran njega bomo vzeli drugo rešitev. Pa se je pokazala, da rešitev ni prava. Torej, ampak nekaj, kar je pa zastrašujočega, kako mi v Sloveniji skozi stečajne postopke in podobne zgodbe uničujemo še tisto malo razvojnega potencijala, ki ga imamo. Kako, v bistvu, kako nesramno se obnašamo do tehničnega kadra. V vseh tih 20 letih, ki sem se jaz podil po tej Sloveniji in po svetu, moram reči, nikoli nisem videl na televiziji, da bi bila oddaja o tem, da bi poklicali 5 inženirjev, tehnikov. To, kot da je to neka kasta, ki jo ne potrebujemo. Pa zdaj se štejemo, kolikokrat smo gledali ekonomiste. Z vsemi svojimi neumnostmi. Kadarkoli sem odprl televizijo, je bil nek gospod minister za gospodarsko nekoč veliki ekonomist, vedno je imel, vsem je znal odgovoriti, kot da je Bog. Ena zadeva, ki je morda pa tule, bi rekel, pa zajema tale naš prostor, bil ste tudi generalni direktor Lesne Slovenjgradec. Zdaj, poznamo Koroška, je, bi rekel, porasla z gozdovi, skratka, pa da poenostavim to vprašanje, priča pa smo, da v bistvu tiste dodane vrednosti s to hlodovino ne znamo narediti, oziroma pretežni del teh hlodovine gre pač preko k sosedom, ki potem tole hlodovino iz nje daje neko dodatno vrednost, znajo iz nje narediti, oplemeniti jo in jo v bistvu na dragi prodajo. Pa v čem vi vidite tu razlog, da tega ne znamo mi tu ustaviti, pa mi tega narediti, ker tradicija lesna je pa vendarle prisotna, da se pa Korošci smo stalno živeli in živimo z gozdovi, živimo z lesom, če se tako izrazimo. Pa bi morda tule rekel vašo izkušnjo, pa vašo... Ja, moja izkušnja je, ne bom rekel, da je tragična, ampak je bila pa huda izkušnja z lesno. Torej, zakaj sem prišel v Lesno? Čisto zaradi tega, ker ne da so iskali, ampak jaz nisem imel kam v tajem trenutku. Po vseh svojih referencah, ki sem jih imel. Torej, če jaz svoje reference seštejem, potem sem v tistem trenutku, ko komu, torej kadroviku prinesem ta list, sem sovražnik. Vsak se me strese, kaj boš pa ti, ne, kaj boš ti del v našem podjetju. Pa vendar mislim, da lahko delam. No in iz tega stališča, čisto pošteno povem, je bila Lesna v tistem trenutku me SRD ponudil, torej sit sem že bil od mojih potovanj po Sloveniji, ločenega življenja od familije, vse kot dobro, ok, bliže sem. Vendar sem naletel na eno v bistvu hudo zgodbo. Lesna kot takšna je bila izropana po dolgem in po širokem. In tu je osnovni problem naše lesne industrije. Poglejte, kot da v tem predelu Lesne ni bilo, torej Lesna je bila fantastično postavljena. Imela je Ivrko, imela je Žago, imela je neke produkte, pa vendar z teh produktov nikoli se ni znalo kaj pametnega narediti. Če se pa je, smo imeli pa načine, kako vso to maržo pobirati na čisto svoj način. In to je bilo tisto, zakaj Lesna nikakor ni mogla narediti. In to je tudi odgovor. Poglejte, apsolutno ne govorimo o tem, da ni znanja. Znanje je enkratno. Spomnim se, da je bil, ko je bilo potrebno renovirati Ivrko v Hotiškem vrhu, da je prišel Kajndl, torej največji proizvajalec, avstrijski proizvajalec, sem za svojo ekipo. In ko so prišli sem, torej so rekli, videli smo rešitve, tehnične rešitve, ki so enkratne. Torej, mi jih ni. Vsako leto je ta firma iz Salzburga postavila eno jurko z lastnim denarjem.
predstavljamo si potem po celi Evropi. In torej, tako tehnično priznanje. Torej, kaj zdaj nam manjka? Torej, zakaj mi potem ne moremo tega narediti? Zakaj mi ne moremo ustvariti ob taki lesni masi? Torej, milijon kubikov, zamahne z roko pa je milijon kubikov, ali pa je 2 milijona kubikov na leto, bi lahko sekala Slovenija. Vse izvažamo na ono stran. Kje je zdaj ta volja? Poglejte, samo te dogodki, naredili bomo neko tovarno, ki bo ves ta les predelovala v Nabledu, iz tega ni nič, vse je padlo. Torej, gozdovi so polni lesa, ležijo vse po tleh, kmeti nimajo kam, država je zamahnila z roko, bo že to nekako, če drugi ne bo pa, bojo pač pozgnilo in gremo naprej. To je tisto. Volje nimamo. Mi nimamo volje do reševanja stvari. Tisti, ki ima voljo, ki bi želel nekaj narediti, verjetno ni prav. Moj odhod ali pa stečaj lesne ponarekovajo, ni pomenil ničesa druge, kot pa sanacija, torej stečaj mame in sanacija, torej tako kot Slovenski železarna, vseh firm, tako Ivrke kot tovarne v Pameče, sta bila nič dolžna. Torej, čista hipoteka in takrat je to v bistvu, zato je tudi plača skoraj 10 milijonov mark države Prevent, ki jih je kupil. Kaj je Prevent potem imel? Zakaj jih je kupil? Za kakšno filozofijo? Ali za figo v žepu? To je druga zgodba, ki se današnji dan tudi kaže. Iz vaše predstavitve je bilo nesporno ugotovljeno, da ste bil tudi na izredno izpostavljenih pa pomembnih funkcijah, če se tako izrazim, v Mariboru, bi rekel, nekoč giganto jugoslovanske, slovenske industrije. In tam ste v bistvu bil generalni direktor Jeklotehne, potem ste bili v Rušah, poznate razmere. Danes je Maribor ena žalostna podoba tistega časa, ugotavlja se, bi rekel, velika stopna brezposelnosti tam, po zadnjih podatkih, ki sem jih zasledil, celo 19% brezposelnih. Skratka, razni poizkusi uživiti tole zadevo, pa graditi na preteklosti, nikakor ni možno, ampak vendar v tem prostoru obstaja neka tradicija. Ravno tisti del, kar je bilo preomenjeno, da nekdo, ki prihaja, pa ki bi želel tu karkoli pri nas zagnati neko proizvodno, ga zelo poleg infrastrukture predvsem zanima veliko znanje tistih, ki bi nekaj počeli, pa vendar tam neka tradicija je. Kako bi vi to zadevo ocenili? Ali je možno ta Maribor, veliko, z nekakšnimi drugačnimi uprijemi, pa drugo ekonomsko politiko, bolj naklonjeno neki proizvodni, popraviti pa pognati v... Veliko krat sem se spraševal, kaj je v bistvu s tem Mariborom. Če ga današnji dan gledamo, vidimo, imel je NKBM, imel je Probanko, B2 banke, te velike banke na nek način imajo neko čudno dogajanje okrog sebe. Tako kot se vse dogaja, ne bom rekel, sploh ne smem, kaj takšne reče, v celem Mariboru, ampak kar v velikem delu Maribora. Nekatere stvari v Mariboru so enkratne, tudi podjetja, ki ne kričijo na glas, so vpeta v svetovna dogajanja. Veliko stvari pa jasno jih ni. Poglejte, začetek tragike Maribora je v tistem trenutku, ko se je začela naša nova zgodba po 90-ih letih. Maribor so, naenkrat je večina podjetij pristala v SRD-ju. Torej, slovenski agenciji za prestrukturiranje SRD, ki smo poznali, tudi nas so na nek način hoteli v železarni ravno potisniti v SRD. Predstavljam si, kaj bi bilo. No, čeprav ostanki vodstva SRD so uspešno speljali privatizacijo železarne ravne. Torej, ali pa predstavnica je to
to uspešno speljala. Maribor, torej, že ta zgodba, da vodi mesto filozof, je na nek način zanimiva zgodba. Nič imam proti filozofom. Prav je. Ampak tisto, kar Maribor nikdar ni znal narediti, je, vse toliko, koliko sem jaz bil, se enkrat postavite neke svoje noge in preiti iz problemov, ki jih ima, nekam drugam. Pa vedno je imel neke čudne breko župane, čudne zgodbe, vedno so jamrali, kaj niso dobili, koliko da Ljubljano dobi, Maribor ni dobil, ko je Maribor dobil ogromno sredstvo, pa iz tega nikoli niso nič znali narediti. Ne vem, imam občutek, da Maribor potrebuje, še to, zelo tragično, jaz sem se vozil z Maribora proti Šentilju, torej Sladkemu vrhu, in vsako jutro je pred menoj ali za menoj šel transport avtobusov v Graz iz Maribora. To me je vedno prizadelo. Sej pa kako se to ne da potem v Mariboru narediti. Ampak, da začnem. SRD je prevzel podjetja v Mariboru, kot je hidromontaža, kot je metalna in podobne kot tam. In tule predstavljate se, da vodi projekte tako velikih in tako pomembnih firm so vodile gospe, ki nikoli niso imele izkušnje z kakršnikoli industrijskim obladovanjem ali vodenjem ali menedžiranjem, če jih tako imenujem. Propadla je hidromontaža, propadla je metalna, propadla je na nek način tam, nikoli nismo pa znali, kaj iz tega narediti. Občutih imaš, ko da je potrebno, da ne da propade, ampak da mine neka generacija, da se začne neka nova generacija, ki bo dojela, da niso samo problemi, ampak so to izzivi. In da iz teh izzivov se mora nekaj narediti. Vedno sem bil v razgovoru zelo, zelo kritičen do Univerze v Mariboru. Tudi jo nisem razumel. Univerza v Mariboru, tista velika, velika matija znanja za vsem tem kadru, ki ga je ustvarjala, kakšno vlogo pa je ona imela pri tej zgodbi? Kakšno vlogo so imeli gospodje profesori? A ste jih kdaj videli ali smo jih kdaj videli na televiziji in so rekli, torej, udarili po mizi, torej, tehniki kot taki, ne, to pa ne moremo razbijati, tako Maribora. Vsi smo se nekam skrili, kot se v tem trenutku hočemo zopet skrivati, pred vsemi temi fantastičnimi idejami vse bomo prodali, na koncu bomo res samo še imeli zeleno travo. Ampak s podarkom kontaminirano. Če navežem tale vaš odgovor zdaj tudi za vašo zadnjo izkušnjo, zdaj kot na samostojni poti podjetnik imate upravka veliko z tujimi partnerji, konkretno z Američani. Pa bi morda upisal to vašo izkušnjo pa morda tudi primerjalno poskušamo predstaviti našim gledalcem, kaj bi rekel, je drugačnost v teh komunikacijah, v teh odnosih, v komunikaciji z našimi, če so sploh kakšne razlike, prosim. Torej, na moje mlada leta sem postal samostojni podjetnik, pač to je bila edina pot, da na nekaj čim preživim. Torej, v teh letih moreš na nek način tudi svoje petnih žil potegniti nove ideje. Zelo zanimivo je, kot je mladi in zelo pomembni menedžeri rečejo, da imaš stare ideje, a ne, oni pa imajo mlade ideje. Na koncu si vidi, da sploh nimaš starih idej, ali pa moram reči, da absolutno nimam stare, imam silno mlade ideje, ki sem jih videl od zunaj. Torej, primerjal sem se z onanimi idejami. Med nami, in če me sprašujete zdaj, kakšna je razlika med Američani pa med nami, torej, delal sem v eni vrhunski firmi na področju razvoja silicijevih rezin in naučil sem se ogromno. Moram reči, da sem v zadnjih 4 letih naučil toliko, kot v prej velikih letih nisem se tega naučil.
Prvo spoznanje je to, kar mogoče se bi tudi lahko navezalo na vse nas, na celo Slovenijo. Ko smo bili na prvem sestanku še z enim kolegom iz Slovenije, nismo jamrali, ampak smo predstavili v sred najpomembnejše ulice v Berlinu našo gledanje na to raziskovalno delo in smo vse in štirikrat uporabili besedo problem. To je problem, ono je problem, tretje, četrte problem. Vodja razvoja je bil ravno tak mladenič, kot sem jaz, Američan, in ta je na enkrat je skočil kot žaba in je vdaril po mizu, pa rekel, zdaj pa vas nekaj prosim. Od današnjega trenutka ne uporabljate več besedo problem, ampak samo izziv. Kajti, če bi mi, Američani, govorili o problemi tako, kot vi govorite, potem bi še danes se z letalskimi vozili in nikoli ne bi bili na Luni. In jaz mislim, da je ta misel, tista, ki jo moramo na nek način Slovenci. O vseh teh strašnih in velikih zgodbah, ki do zdaj in teh predstavljanjih novih in takšnih strank, nisem še nikoli slišal. Vsem drugim govorimo, ampak ne o izzivu. Izziv mora priti v Slovenijo. Kajti za izzivi, ko bomo rekli, to ni problem, ampak je to izziv, da rešimo, takrat bomo začeli stvari reševati. In to je prava pot. Za konec, tako čas se počasi izteka najinem pogovoru, bi eno takšno splošno oceno želil, da jo malo, bi rekel, tudi z vaše strani pokomentirate. Ko nas opazujejo od zunaj, nas Korošce ocenjujejo, kot da smo otožni, marljivi, pa tudi tradicionalno pokorni, da znamo, bi rekel, se tudi ukloniti, pa biti spoštljivi, kar samo po sebi niti ni slabo. Pa vendar, kako vidite vi sebe kot Korošca in kje vi vidite perspektivo Korošcev? Mogoče dem prav odgovoril. Nekod sem poslušal, zakaj Korošci toliko pojejo. Odgovor je bil zato, ker se ne upajo govoriti o svojih problemih oziroma izzivih. Jaz se tega stavka ne bom nikoli pozabil. Na nek način mi je prezadel, mogoče pa to del velike resnice. Šele takrat, ko bojo Korošci znali govoriti, pa tudi pet, predvsem pa govoriti o svojih problemih, govoriti o tem, kaj bo jutrišnji dan želijo narediti za tem kraju, za temi ljudmi, takrat začnemo pet, prej pa začnemo govoriti. Imejmo odprte in odkrite razprave o tem, kaj si želimo. S to mislijo bi midva tudi zaključila današnji pogovor. V oddaji smo gostili magistra Andreja Kokalja. Hvala za sodelovanje v pogovoru in v oddaji.